Na področju Slovenije se številke registriranih brezposelnih oseb izboljšujejo. Na Zavodu za zaposlovanje pozdravljajo nove trende v prvih 2 mesecih leta 2018, ki so v primerjavi s podatki z enim letom nazaj v zelenih številkah. Konec meseca februarja smo na območni službi Maribor beležili 11.710 brezposelnih oseb, kar je bistveni preskok glede na lansko leto, namreč za 15,6% to pomeni manj kot februarja 2016. V primerjavi z Slovenijo je to nekoliko, bom rekla, boljše, ker na slovenskem nivoju ta odstotek znašal 15,4%. Medtem ko če pogledamo primerjavo z predhodnim mesecem januarjem, je bil ta odstotek nekoliko nižji, ampak vseeno za 2,3% je bilo manj brezposelnih februarja kot januarja, na slovenskem nivoju pa 2,5, se pravi minimalna razlika. Kljub pozitivnima januarju in februarju v mesecu marcu ni za pričakovati nadaljevanja pozitivnega trenda v tako velikem obsegu. Zakaj so v bistvu te trendi v januarju in februarju takšni? Pričakovali smo sicer odliv v februarju nekoliko večji, glede na to, da pa je bilo vreme letos precej snežno usmerjeno, da so bile nizke temperature, se predvsem tisti niso odjavili, ki dejansko so zaposleni, bomo rekli, sezonskega značaja, se pravi so vezani na vremenske razmere in računamo, da se bo zaradi tega brezposelnost zmanjšala predvsem v mesecu marcu. Pri družbi Manpower so objavili neodvisno raziskavo napovedi zaposlovanja za drugo četrtletje v letu 2018 za april, maj in junij. Ta kaže zmerne obete. Indeks naše napovedi je 9%. To pomeni, da bo, tako kot ste rekel, vsak 10. iskal nove delavce. Pri velikih podjetjih je to vsako 4. podjetje v Sloveniji. Delodajalci se zavedajo, da kadra ni na pretek. Pri iskanju potencialnih zaposlenih posegajo po vse naprednejših orodjih. V preteklem letu smo začeli opažati vrzel v fazi iskanja kandidatov. Leto se nadaljuje tudi v letošnjem letu. Tako kljub visokem povpraševanju po kadrih le-te oziroma nekatera naročila izjemno težko izpolnimo oziroma najdemo primerne kandidate. Trend zmanjševanja števila registriranih brezposelnih pa temelji tudi na statističnih prilivih. In morda še zakaj je razlog, da se je številka brezposelnih tako znižala. Moramo odkrito povedati, da so tudi statistični prilivi, namreč v evidenco brezposelnih se je v obdobju januar-februar prijavilo kar za 4,4% manj oseb, ki jim je izteklo delovno razmerje za določen čas, kot lani v istem obdobju. 15,1% je manj mladih, ki so iskalci prve zaposlitve in so se prijavili v evidenco, se pravi tudi to je naravno, je manjša generacija, predvidevamo, in zato je manjši priliv. Iz Zavoda za zaposlovanje se brezposelni odjavljajo iz različnih razlogov. Razlogi so lahko upokojitve, preselitve, predvsem pa zaposlitve, ki jih je bilo v mesecih januar in februar 1690, od tega je bilo zaposlenih 28% mladih.